Pozdravljene, cenjene gledalke in spoštovani gledalci. Krajinski park Zgornja Idrijca je 29 let po ustanovitvi dobil temeljni dokument upravljanja. Gre za upravljavski načrt, ki so ga strokovnjaki pripravljali več let in na koncu tega postopka ga je obravnaval in sprejel še občinski svet. Več o Krajinskem parku danes in v prihodnje pa bomo izvedeli od Mojce Kavčič in Valerije Božič, ki jo prav lepo pozdravljam v našem studiju. Dobrodošli. Pozdravljeni. Krajinski park, zakaj pravzaprav potrebuje upravljavski načrt? Povejte nam. Krajinski park je pač neko prepoznano območje, ne, ki je naravno pač zelo lepo ohranjeno, ima tudi zelo veliko naravnih in pa kulturnih znamenitosti, ima bogato dediščino, edinstven preplet delovanja človeka v zgodovini, tako da je kot tako je prepoznano nekaj posebnega in je zaradi tega tudi zavarovano kot zavarovano območje in zaradi tega pač potrebuje upravljavski načrt in upravljavca, ki skrbi, da se pač kot tako ohranja. Pa vendarle, 29 let je trajala priprava tega dokumenta, v čem je problem? 29 let ni trajala priprava samega dokumenta, je trajala dobro leto dni. Problem je bil, da v preteklosti, takrat, ko je bil Krajinski park razglašen, je zakon o varstvu narave omogočal, da so se krajinski parki razglaševali brez upravljavca. Ne? Tako da v bistvu tudi danes je še vedno kar nekaj krajinskih parkov v Sloveniji, ki še vedno nimajo upravljavca. In pač toliko let je trajalo, zdaj ne vem točno, številni razlogi pač, a ne, da smo potem nekako pa po tolikih letih dobili upravljavca. A ne? Upravljavec je Zavod za turizem, vi ste direktorica tega zavoda. Kaj vam pomeni znotraj tega zavoda ukvarjanje še s Krajinskim parkom? Je kar velik zalogaj vse skupaj. A ne? V bistvu razlog, da smo postali upravljalci, tudi to, da smo že upravljalci Geoparka Idrija in da imamo pač zaradi tega zaposlene, ki delajo na tem področju, ki se spoznajo na varstvo narave, na vse posebnosti, ki so noter, ker smo že v okviru geoparka nekako skrbeli za krajinski park, bom rekla, neuradno. Dajmo gledalcem povedati te razlike, kaj je geopark, kaj je krajinski park, nacionalni park, kako gre ta klasifikacija? Ja, geopark je celotno območje Idrije. A ne? Občine. Občine Idrija, tako. Geopark je v bistvu, bom rekla, UNESCO-va mreža geoparku, kamor spadamo, ki veljajo posebne zakonitosti. A ne? Predvsem so razglašeni zaradi posebnih geoloških posebnosti, a ne? Ki se najdejo in tudi seveda pol naravnih vrednot in vsega. Ostala območja, pa ne vem, Mojca. Krajinski parki. Pač, krajinski parki so eno izmed zavarovanih območij, sicer so še širših zavarovanih območij, sicer so še narodni park, pri nas imamo enega, se pravi Triglavski narodni park, potem obstajajo še regijski parki, ki jih imamo tri, to so Škocjanske jame, Notranjski regijski park in pa Kozjansko in pa krajinski parki. A ne? Teh je pa kar 41 v Sloveniji, no in mi smo tudi eden izmed njih. Zdaj po kvadraturi oziroma po površini se zelo razlikujejo. Lahko pa povem pač, da je naš krajinski park Zgornja Idrijca eden izmed večjih krajinskih parkov v Sloveniji. Tako, prebral sem podatek, da obsega 4474 hektarjev. To je kar veliko, ne? Območje. Ja, veliko je. 96% te površine predstavlja gozd. Tako je. To je naravna dobrina. Ja. In v tem parku, vašem, našem pravzaprav, je 8 pomembnih točk. Katere točke so to mišljene? To so pač te glavne točke interesa, kakor jih imenujemo, se pravi predvsem naravne in pa kulturne znamenitosti. V tem oziru govorimo, se pravi o Divjem jezeru, potem naravno kopališče Lajšt oziroma območje Lajšta, potem imamo tri klavže, se pravi Belčne, Putrihove in pa Idrijske klavže, Idrijski lav, Bučke, se pravi te naravne kotlice na reki Idrijci, imamo tudi nekaj nahajališč fosilov, tudi sama reka Idrijca je zelo lepa, je pač izdobila te soteske in druge različne morfološke, babi zob, da ne pozabim. In pa ja, seveda tudi Rake, pot ob vodnem kanalu Rake in pa Feldban. Ja. Feldban. Prav ta Feldban je uspešnica, ne? V zadnjih letih je strašno zanimanje za to. Zato, ja. A je to naprava? To je trasa, proga, ja, to je trasa, ostanki proge. Tako je, to je trasa, v bistvu železnice, ki je oskrbovala v prvi svetovni vojni, se pravi zaledje, je povezovala zaledje s Soško fronto,
Zanimanje je zelo veliko. No. Tudi na naših spletnih straneh, ko malo te statistike gledamo, pa to zelo lepo obiskane. Železnica je šla, če poenostavimo, od Logatca skozi Hotedrčico do Godoviča, potem po Francoski nad Divje jezero in se je spustila kam? V četrti žon, v peti? Ja, tako je. Dol po strugu se je spustila, naredi en veliko vink in potem pride dol na tole cesto Idrijska Bela Idrija oziroma pod Roteja se priključi pri četrtem žonfu. Ja. In je šla potem kar po cesti tako, do... Ja, do Idrije in potem naprej proti Trebuši. A je prišla do Svete Lucije, Mosta na Soči? To pa ne vem čisto točno. Ja. Škoda, da nimamo železnice, ne? Več. Ja, tako je, ja. Zanimanje je veliko. Imate tudi, mislim, da 29 vodnikov upisanih v register. Hoja po tej trasi je lahko tudi nevarna. Ja, nekaj odsekov je, ja, nevarnih. Nekaj načrtujemo tudi v prihodnosti. Smo tudi že delali plane v sklopu projektov, da bi se te odseki, da bi se tukaj varnost izboljšala. Drugače smo pa v preteklem letu smo izobrazili 5 vodnikov in tudi vsako soboto v bistvu imamo razpisane termine, kamor se v bistvu lahko skupine napovejo in grejo potem z vodnikom po tej trasi, jih lepo vodijo. Svetujete pot z vodnikom in ne na lastno pest, kaj ti, če zaidejo ali bog ne daj, da pride do nesreče, je lahko silno nevarno. Ja, seveda, ja. Lepo. Zavod za turizem je pravzaprav oskrbnik, upravljalec, ja. Tudi tega Feldbana. Tudi, ja. Največ v Feldbanu pa je najbrž v tem muzeju na Planoti, pri gospodu Rudolfu. Tudi, ja. On ljubiteljsko ima zbirko različnih, bom rekla, eksponatov in je ljubitelj tudi Feldbana in tudi eden od vodnikov po Feldbanu. Bom rekla, takih zelo prijetnih, se ljudje zelo radi grejo z njim oziroma ga pohvalijo, tako kot vse ostale. No. Kako Mojca povedala, imamo jih 5, ki so naredili zdaj tečaj prav za po Feldbanu, vseh skupaj pa v občini Idrija, ja, 29 registriranih. Če se vrnemo za trenutek še k upravljavskemu načrtu, zdi se mi pomemben podatek, da ste ga pripravljali skupaj z domačini. Brez sodelovanja z ljudmi, ki tam živijo, najbrž ni moč upravljati parka. Ne, sigurno. A ne? Vemo, da v Kraljinskem parku na eni strani so domačini, ki bivajo tam z njim in so tudi eni, bom rekla, glavnih ohranjevalcev te krajine in vsega in ga tudi najbolj spoštujejo. 113 jih je, drži, 113. Ja. Na drugi strani imamo pa en kup, bom rekla, interesnih skupin, lahko rečemo, od zavodov, podjetij, posameznikov, društev, ki v Kraljinskem parku že od nekdaj delujejo. Ne? Ne vem, od Centra za upravljanje z dediščino živega srebra, ki upravlja z klavžami, do ne vem, plezalnega društva, ki ima tam plezalno steno, do lovcev, slovenskih državnih gozdov. V glavnem en kup deležnikov je ribiška družina. Tako da upravljalski načrt je kar nastajal skozi v sodelovanju z vsemi temi deležniki, ki v njem delujejo in bivajo. In smo skušali čim bolj upoštevati tudi njihove predloge, njihova mnenja in tudi ga narediti v skladu s tem, kaj oni načrtujejo v prihodnosti. Občinski svet je sicer razpravljal, vendar silno, tako bledo, slabo. Niso pokazali svetniki velikega zanimanja za ta projekt, ne? Ja, v bistvu tudi svetniki so bili med tistimi, ki so aktivno sodelovali pri sami pripravi, tako da jaz mislim, da je to bilo zato, ker so že bili prej seznanjeni, preden da je sploh prišel potrditev v vsebini, a ne? V tem upravljalskem načrtu se najbrž predvideli tudi nujna popravila, sanacije, ureditve določenih območij, rešitev katerega od problemov. Sedaj prvi problem je najbrž ta ozka cesta od Podroteje do Vlajšča. To najbrž ne morete z levo roko urediti, pa tudi to bi bil najbrž prehud poseg, ne? Ja, v bistvu vsi posegi v Kraljinskem parku, kar se tiče gradbenih zadev, so zelo omejeni zaradi varovanja narave. Ne? In naš glavni namen je, da nekako obisk v Kraljinskem parku naredimo za obiskovalce in domačine, ki tam bivajo, prijazen in varen. Ne? In ena od problematik glavnih je sigurno obremenitev ceste, sploh zdaj v času julij-avgust, je tam veliko obiskovalcev, k
kar smo pač v zadnjih dveh letih rešili med vikendi z brezplačnim avtobusom in visoko parkirnino. In dejansko ljudi navadili, da hodijo na avtobus in letos so uvedli zaradi tega tudi linijo iz Črnega vrha. Edno od problemov je tudi ta, da cesta do idrijskih Klavš, oziroma mimo pravzaprav ni cesta, je prekinjena. Tako je. Kako rešiti ta problem? Ja, mi kot upravljalec ga sigurno ne moremo rešiti, ne? Ker tudi ni vse v naši pristojnosti. To je stvar dogovora tudi z, bom rekla, državo in vsemi, ki v bistvu so tam upleteni v to, in gre kar za velika investicijska sredstva, ne, ki bo jih potrebno investirati, če bomo hoteli to cesto enkrat obnoviti. Čigava je cesta? Cesta je, mislim, da... Ja, cesta je na državnem, je... državnih območjih, ja. Drugače pa upravljajo s temi, je gozna cesta, ne, in upravljajo pač podjetje Slovenske državne gozdove, Zavod za gozdove. In tam je nekoliko manj interesa za ureditev te ceste, ne? Kot je že povedala Valerija, interes sigurno je, samo je zelo velik finančni vložek, tako da. Ja. Kako pa je na območju parka s komunalno infrastrukturo? Ja, zdaj je tako, ne, tudi infrastruktura, ne so komunalna, tudi elektro je treba še veliko urediti, ne. Tudi to je ena zadeva, ko do nekje lahko mi vplivamo na to, nekje pa je to spet že pristojnost občine ali oziroma podjetje, ki to počnejo, a ne. Tako da tudi na območju Lajšta, če gledamo območja, ki jih mi upravljamo, je potrebno še kar veliko urediti in narediti, ne. Optično omrežje deluje? Samo na delu krajinskega parka, ne pa povsod, ne. Že na območju Lajšta imamo probleme z povezavo, bom rekla, internetno, ne. Kljub vsem tem težavom pa ta projekt najbrž vidite tudi kot priložnost. V kateri smeri? Ja, priložnost predvsem v tem, da si želimo, da bi se več domačinov, bom rekla, vključilo v ta turistični del, da bi našli več izvajalcev za dejavnosti, ki jih predvidevamo tam, ne, ker v končni fazi zavod za turizem ni zavod, mi lahko promoviramo določene dejavnosti, ni pa naš interes, da bomo jih izvajali, a ne. Interes je, da dobimo nekoga, ki vidi v tem podjetniško priložnost in mu pomagamo s promocijo, da potem ima čim več, bom rekla, koristi od tega v seveda okvirih, ki jih krajinski park pač predvideva in določa. Ne. Če nekdo pride z idejo, da bi imel avtokamp ali šotorišče, kako naprej? Težko? Na to temo smo imeli ravno letos z vsemi prebivalci delavnico, ja, ker je težko. Ne. Gre za to, da je država pred 3 leti omejila to vrstno dejavnost in na kmetijskih zemljiščih ni več dovoljeno šotoriti, kar je pred 2 leti še bilo. Ne. Tako da je pol prišlo, spet smo imeli eno srečanje, kjer so bili poleg naše predstavniki občine, Idrijsko-Cerkljansko razvojne agencije in domačini, in smo pol iskali možnosti, kaj narediti, da bi se lahko prebivalcem, ki imajo interes in obstaja, ne, omogočila to vrstna dejavnost. Ker vemo, da na Lajštu pa ni dovoljeno in ne bomo mogli nikoli narediti prostora za avtodome. Je čudno, da se ne uskladijo ti interesi v smislu, da bi ljudje lahko tam bivali dan, dva. Najbrž nihče nima ideja, da bi postavil neke ogromne objekte, ki bi motili sigurno okolje. Ne, sigurno, da ne. Ne. Tudi domačinov nima noben interesa, da bi zdaj to sešli nek masovni turizem, temu tudi ni namenjeno. Ne. In tudi upravljalec mora skrbeti, da do tega ne pride. Ne. Pa se vam ne zdi, da ti strokovnjaki preveč zavirajo ta razvoj? Ja, res je. Mislim, jaz zmeri zagovarjam to, da boljše nekaj legalizirati oziroma dovoliti, da se izvaja, ker imamo potem nadzor. Ker v vsakem primeru imamo zdaj vseeno gor ljudi, ki tam prespijo, ki na črno kurijo, ki na črno kampirajo, naravovrstnega nadzornika nimamo, nadzora ne moramo vršiti. In če bi to nekako lahko legalizirali, bi vedeli, kje se ljudje nahajajo, kaj počnejo in bi to počeli na način, ki pač je dovoljen v tem območju. In z nekaj šotorišči najbrž tudi narava ne bi bila oškodovana niti prizadeta prekomerno, ne. Najbrž.
Jaz tudi mislim, da so ljudje, ki pridejo za avtodomi in šotore, eni bolj ozaveščenih in ekoloških, bom rekla, turistov. Sedaj je v veljavi parkirnina za območje Lajšta 3 evre na uro, ja. Kar je več kot v središču Ljubljane. Kako to? Ja, v bistvu parkirnina velja samo od julija do od začetka julija do konca avgusta in samo med vikendi in prazniki. Ravno zaradi tega, da omejimo obremenitev z avtomobili na območju ne samo Lajšta, ampak tudi Struga. Ne? In zato je tudi brezplačen avtobus. Ljudje lahko idri brezplačno parkirajo na več parkiriščih. Na Črnem vrhu smo se tudi dogovorili, kje lahko pustijo brezplačno avtomobile in avtobus dejansko vozi od 10. ure zjutraj do 8. zvečer. Tako da, in tudi tisti, ki hodijo potem v Ukrajinski park na območje Lajšta ali naprej z kolesi in peš, so bolj zadovoljni, da ni cesta toliko obremenjena in je bolj varna. Ne? Če bi pogledali strukturo obiskovalcev, bi najbrž ugotovili, da zelo veliko ljudi pride iz sosednjih območij. Včasih je veljalo, da je Lajš idrijsko kopališče, sedaj pa je veliko Vrhnika, Logatec, Ajdovščina sploh. Ja, ja, bom rekla, da je kar ratal prepoznaven, sploh med vikendi območje Lajšta prepoznavno, zato da se pride ljudje ta ohladiti. In to je tisto, kar potem jaz zmeri rečem. Na eni strani imamo na zavodu vedno pritisk, da je premalo turistov, a ne? Ampak pol, ko se jih na enem območju pa pojavi malo več, je pa nezadovoljstvo med domačini, ker jih je pa preveč. Ja. Koliko denarja zberete s temi parkirninami? Ja, v letošnjem letu smo do sedaj v bistvu zbrali 5700 približno. No, od tega je približno dve tretjini bilo pobranih preko aplikacije Easy Park, ena tretjina pa preko parkomata, ki je letos tudi bil na novo uveden. No, in kar se tiče parkomata, ne, tam je možno plačati in s kovanci in s karticami, je pa nekaj več kot polovica plačil s kartico. Tako da v bistvu to je skoraj že enkrat več, kot je bilo zbranega tudi v letu 2021. Spodbudno. Za koridnice še projekte pa ste predvideli tudi nekaj več investicij na to območje, tako piše v tem dokumentu in sicer kar 2,7 milijonov evrov naj bi ta dela stala. Večino od tega 1,7 milijona naj bi pridobili iz evropskih sredstev. Poznate že pot do tega denarja? Težko je zdaj to obdobje iskanja poti do tega denarja, ker smo zdaj v tem času med korono in po koroni v obdobju, ki se pripravljajo nove, bom rekla, perspektive, nova pravila in ni še razpisov. Ne? Tiste informacije, ki jih imamo na podlagi tistih informacij, ki smo jih imeli, ko smo delali upravljalski načrt, kot tudi na podlagi izkušenj iz preteklih let smo nekako planirali to, bom rekla, zelo optimistično in upanjo, da nam to uspe, ker gre v bistvu največ denarja za investicijo v obnovo Krekovša, ne? Objekta na Krekovšah in pa o izgradnje vstopne točke in parkirišča ob vstopni točki. Ob tem pa bi še na Lajštu porabili 800 tisoč evrov, v Podretej na te vstopni točki, kot ste rekli, 650 tisoč evrov. Dostop za invalide do Divjega jezera pa ste ocenili na 60 tisoč evrov. Ja. Vse to stane? Res je in pravim, da mi se bomo trudili, da pridobimo ta sredstva. Vsi vemo, da območje Lajšta je več kot potrebno obnove. Nas pa še čaka tam najprej izvedba študije poplavnosti, preden se lahko sploh česarkoli lotimo. Zaposlili bi radi tudi nadzornika parka in biologa svetovalca v Zavodu za turizem. Kaj boste počela ta dva sodelavca? Ja, naravovarstveni nadzornik je več kot potreben. No? Se to ugotavljamo vsako poletje, ko se začne sezona, ker tudi mi dobimo med vikendi ogromno klicev strani domačinov, ki opazijo kršitve, nimamo pa pristojnosti, da bi ukrepali. A ne? Zdaj, kar se tiče, kar rečejo, pošljite policijo, redarje, tudi tu imajo vsak svoje pristojnosti in tudi tu več kot toliko, da jih prosimo, da grejo pogledati, mi nimamo v svoji moči, a ne, nimamo čarobne palčke. Z naravovarstvenim nadzornikom bi pa to rešili, ker naravovarstveni nadzornik je lahko ali prostovoljen ali profesionalni.
Vsako leto Ministrstvo za okolje in prostor organizira brezplačen tečaj za njih in ravno naslednji vikend se končno prične, ker je zdaj zaradi korone 2 leti bil odpovedan. Skoraj 20 kandidatov z območja Idrije je izrazilo interes in se tudi prijavilo. Nimam še podatka, koliko je bilo sprejetih. Bilo je nekaj, ki začnejo drug vikend z izobraževanjem za prostovoljne naravovarstvene nadzornike in v prvi vrsti bi radi začeli s tema. Ni zdaj naš namen, da bomo vse vprek ljudi kaznovali in pisali kazni. Naš namen je, da dejansko razložimo ljudem, da je Krajinski park posebno območje, v katerem veljajo posebna pravila obnašanja in da se tega začnejo zavedati. In take nadzornike najbrž srečamo tudi v podobnih parkih drugod. Ja, vsi večji parki, ki se ukvarjajo z tržno dejavnostjo in s turizmom, imajo te nadzornike, ki delajo in upravljajo svoje delo. Vsekakor bi pa potrebovali še vse enega biologa, strokovnjaka na tem področju, zaradi aktivnosti, ki jih, strokovnega dela, ki ga mora upravljalec izvajati in bdeti in imeti nadzor. Koliko bomo pa pri tem uspešni, bomo pa videli. V Podreteji naj bi uredili tudi vstopno točko s kozovcem, recepcijo, infotočko, apartmajem. Povejte nam, kaj pravzaprav tam načrtujete? Ja, v bistvu to smo skupaj z občino naredili eno tako vizijo, ki si jo želimo uresničiti na daljši rok, ne bo to drugo leto ali pa čez 2 leti. Občina je v bistvu odkupila en star objekt v Podroteji, Kozolec. In dejansko, če si želimo nekega bolj nadzorovanega izvajanja dejavnosti v Krajinskem parku, potrebujemo vstopno točko, kjer mora biti urejeno parkirišče in takrat lahko tudi, bom rekla, zapremo promet v največjih konicah in se ljudje odpravijo res v Krajinski park še samo z javnim prevozom, kolesi in pa ali peš, in uživajo res zaradi tega, zaradi česar pridejo, da se tam aktivno preživljajo prosti čas. Ta vstopna točka bi služila tudi kot neke vrste pisarna za, bom rekla, strokovne sodelavce geoparka, ne samo krajinskega parka. Nudila bi informacije za obiskovalce in nekako se planira, da bi v zgornjem nadstropju bila tudi 2 apartmaja, ki bi se oddajala turistom in nekako se pol tudi z tega prihodka pokrival del plač tistih, ki bojo tam delovali. Na tem območju ni prav veliko ravnega prostora. Kako boste parkirišče uredili? Ja, to je tudi debata med občino in državo. Rešitve so se že našle, ampak je potem zmeri problem. Mojca bo bolj vedela, ali z dovozom na cesto ali zaradi, ne vem, ja, različni, poplavnega območja. Različni problemi se, ja, poplavna območja, potem priključki na cesto. Res, prostore je res zelo malo v bistvu na tem območju, tako da se bo iskala še rešitev. Upravljate z nekim biserom, naravnim pravzaprav, ukvarjate pa se predvsem s temi birokratskimi ovirami, ki se pred vas postavljajo kar tako sproti, a prav razumem? Ja, res je. Včasih je težko. Jaz grem sama sebi včasih na živce, ker sem bila prej na strani ponudnikov, pa sem tudi zaradi birokratskih ovir nehala z dejavnostjo, s katero sem se predtem ukvarjala, ne? In vem, da je težko ljudem razložiti, zakaj se nekaj ne sme, ker pol mi izpademo tisti, kot da mi ne dovolimo ali pa kot da si že zmešujemo stvari, ampak dejansko si jih ne. In vedno stremimo k temu, da jim čim bolj na preprost način razložimo oziroma, da skušamo najti rešitev, tudi če se nekaj ne da, kako bi se pa mogoče drugače dalo. No? Ampak je zelo težko. No? Jaz, tudi prebivalci so že zelo zrevoltirani, vemo, kako smo že povedali na začetku, da je 29 let je bilo območje prepuščeno samem sebi. Vedeti moramo, da res v konicah prebivalci gor imajo zelo realno sliko, ki gledajo tam od odleženih smeti do kurišč na črno, do kampiranja na črno, do parkiranja na njihovih privatnih zemljiščih, a ne. In nimajo od parka nič razen problemov. In
res skušamo zdaj to nekako obrniti in pomagati. In je pa včasih težko nam, ker imamo potem mi naprej probleme, ko dobimo odgovore, da se pa nekaj ne sme. Z zelo slabo utemeljitvijo tudi včasih, zakaj se ne sme. 29 let je bilo tako. Povejte nam, kako vi vidite park čez v prihodnost, čez 29 let? Ja, jaz ga vidim kot eno tako res še vedno lepo ohranjeno območje, kjer bo nekako usklajeno upravljanje in kamor bo lahko ljudje, obiskovalci, prišli po nek mer in uživati v naravo. In predvsem malček bolj urejeno tudi, urejen promet, urejena infrastruktura, tako da, tako vidim jaz. Budimo optimistični. Mojca Kavčič, Valerija Božič, hvala za obisk v našem studiju in hvala za ta zanimiv pogovor. Hvala. Vam, spoštovani gledalke in cenjeni gledalci, pa hvala za pozornost in srečno.